то респим, любим, то саням. Наше чувство, любезен, е скрайно неамбициозна, неартикулирана мешаница občutkov. Z okusom strjene lave, ne rovari po njej, ko ta še teče in se vali. E, točno to, tekoča ljubezen je še bolj neužitna kot strjena. Gre za to, da ostanemo praznih rok, kar pomeni neožganega jezika in nepolomljenih zob. Vendar neprestano hrepenimo po rani, ko ugotovimo, da smo zamudili, da lava ne teče več, da ni več goreča in rdeča, se že z zobmi zabijamo v njene okamenele črne žile. Ljubezen ni za nas, kot veš, še bogove je zjebala, a oni so imeli na voljo mnogo življenj, mi pa le enega. Samo pošten človek ti bo rekel, da je živel in umrl brez ljubezni. Vprašanje je, ali z ljubeznijo ne pade tudi tovarištvo, naklonjenost, prijateljstvo, medosebna toplina, človečnost, razumevanje. Tega še ne vem, ampak intenzivnih reči človek ne prenese. Človek je rojen za mlačnost in meglenost. Predirektni vtisi ga skurijo, išče senco in somrak, podzavestno. Poglej mesta. Narejena so prav zato, da se zgodi umetni človek, ki bo manj občutljiv, da se ne nazadnje sklonira, morda bo klonom, ki bodo manj občutljivi, lažje živeti. Ker mi ne bo žal lastnega ali tujega življenja, ker ne bodo postavljali nesmiselnih vprašanj, ker ne bodo v nenehnih dvomih. Pa je. Prižigam luč, prižigam 30 neonskih luči, koliko si star, kolikokrat si trčil. Si trčil med, si kdaj jedel stekleno žlico. Če naletiš na to stekleno žlico, mi jo prosim pokaži, mi jo prosim razbi na sekavcih. Ta nevidna rana je jezero črnila, v katerega skačeva oba. Vrela, črna voda, preveč. Ne, ne bo šlo, tudi trpeti ne znamo več. Znamo samo javkati in kukati, zato se pišemo, kot se nam pritiče, in ko se predolgo premetavamo v reči z izgovorom, da smo se zapletli v popkovino in se skoraj zadušili, se pišemo vrečar ali popkovinast. Kdo bi si mislil? Sploh ti nisem mislil toliko napisati, sploh nisem mislil drugega, kot fukniti breme čez ramo v večjo kuverto in vreči v nabiralnik. Sploh nič nisem mislil, ker mi je misel zoprna, ker misel ubija, ker misel je sev, ki je mimo in tala črne pike. Sev, ki pika, sev, ki potuje kot epidemija, kot kuga in daje črne šute duša, ki te piči in uniči. In potem pokažeš jezik špeglu in jezik je črn. In potem kot džanki razbiješ steklo, a tvoja pa slika se zgolj multiplicira. Zdaj se ti kaže 100 črnih jezikov in izziva tvojo notranjo stabilnost, ki je že zdavnaj ni, ker smo že odnegdaj nori, kužni, ker je misel že skozi popkovino zastrupila in počrnila najvitalnejšo v nas. Lepi smo, lepi zombiji. Zdaj se boš počasi polegel, zgrbančil, v gnusu in odporu. Grom se bo polegel, pomladanski držek zate ne bo to,
kar bo za zvončke, srajčke, trobentice, violice in gozdne jagode. Zate bo neugoden dražljaj. Zate bo to krik in klicna pomoč. V tebi bo prebudil neustavljivo željo po vakumu in času, ko še nisi dihal skozi nos, ko si s pokom dihal materino misel. Je bila tvoja mati srečna? Je verjela vate? Ali je neprestano čakala, da je nadležen črn kamen spozi iz trebuha? To bi zdaj že moral vedeti, a ni pomembno. Tudi matere so samo taka ali drugačna kamenina. Lava v dveh agregatnih stanjih, tekočih prej, strjenih zdaj in naprej. Ja, čutiti je še vedno človeško in ko čutenje pridobi pri okus maščevalnosti, je konec verjetno blizu. Najprej so pokončane vrednote, potem pa še telesa. Ponižani se maščuje nad utem. Ljudje ne postanejo zli sami od sebe. Preziram mafijo za povedane podobe, vendar tudi to vrstno zlo in nasilje imata nekje svoj vzrok. In beseda je pokosila telo.